Lepo zdrav, lepo pozdravljeni. Še eno leto se poslavlja in hvaležni smo mu za vse, kar nam je prineslo. Za izkušnje, znanja, nova poznanstva in sve nove dosežke. In vsak od nas je lahko zagotovo ponosen na vsaj eno stvar, ki jo je postoril v tem letu. Ne moremo biti vsi najboljši, lahko pa se potrudimo biti najboljša različica sebe in se zato trudimo prav vsak dan. Poskrbimo za ljudi okoli sebe, podarimo na smeh, ta ne stane nič, ima pa neprecenljivo vrednost za tistega, ki mu je namenjen. Pomagajmo otrokom, katerih družine so se znašli v stiskah, invalidom, starejšim, ki ne zmorejo več sami, živalim, ki so sploh v zimskem času še posebej pod udarom. Vsak lahko doda svoj mali doprinos k lepšemu jutri in mali koraki so tisti, ki vodijo do velikih ciljev in lepšega sveta. Zavedajmo se, da imamo samo en planet in da nimamo planeta B. Planet, ki se zaradi neodgovornosti sodobne družbe duši v plastiki, odpadkih, kemikalijah, strupenih izpuhih. In kolektivna odgovornost je pomembna, vendar vedeti moramo, da se začne pri nas, pri posamezniku. In mi sami smo ti posamezniki. Torej, veliko lahko storimo tudi že sami. Uporabljamo okolju prijazne izdelke, posadimo vrtiček, če lahko. Četudi bosta to samo dva zabojčka na balkonu in porabimo manj plastike, manj embalaže, ponovno uporabimo in ne kupujemo vsakič v trgovinah plastičnih vrečk. Premislimo, prednje zavržemo, kupujemo lokalno in živimo in razmišljamo globalno. Predvsem pa se probajmo izogibati temu množičnemu potrošnju, ker če pogledate po marah, se včasih zdi, da je noč mnogo več, kot v resnici rabimo. Želim vam, da v letu, ki prihaja, naredite vsak dan pa eno majhno stvar, ki bo za nekoga velika, če tudi nasujete samo pest zrnja pticam v mrazu. Naj vam torej prihajajoče leto prinese nepozabne trenutke, izpolni želje, uresniči sanje, zato seveda vesel Božič in srečno novo leto 2019.